Pozdravljam svi skupi Indoor, došli sa novim video, spod se zove Germa. Trenutno smo v oktobru, če vam je spravo, imam svoje prave pakure jeza na fojtrat. Za začetek, za začetek naše, ja ga. Prave, no pa čeprav nekaj še imajo, no, za vsak sečaj bomo se na fojtrat kure, pa tudi jad. Bom kar zrihtali tole, v glavnim, jaz sem prejle tule gledal za logo, ne, trave. Zmanjkuje, veliko nam zmanjkuje tega. Opa, ko ni priklopljen. Ja, kjer mi je pa odklopil tole? Evo ga. Oni gledal se naše zalogo trave. Bo treba kar malo stisna tole. Tole zele bo treba še malo pokosit. To po možnosti čim več, čim prej. Tak da, naslednji mesec je november, se prodaja jajce. Mi imamo tamle 6 polnih palet. Pa še malo zrem. Tak da, mogoče bi se znal narediti, da bo 7 polnih. Tak čisto iskreno, mogoče bi se znal narediti, da bo 7 polnih. Če bi se naredil, bi bilo to super, ne? Alo. 7 polnih, to je pa pol že kot 1400 koz... 1400 koz, 7000, 8000 koz, nekaj tajega, halo! Pa cena je taka bolana, da... Vidite, mi se bomo vala lognari noter. Gledaj to, cena, 4 jurje. Pa če bi dobili 7000 koz, to je skoraj 30 jurjev. To bi že kar bilo, ne? Glavnem, tako sem rekel, gledaj koši, naš plan je pol, da bi kupil še eno kosilnico, zdaj ko imamo tega lamaseka, zdaj si to lahko prvošmo. Ker imamo dost močen traktor, ti štorek ne bi mogel potegnat še ene kosilnice. Že teta, sej ste videli na začetku, ko smo imeli začetek tete serije, se je matro. By the way, hvala vam za ves support na tete seriji, gremo dalje, prek 20 epizod že zdaj in za vsako 350 lajkov do naslednje, tak da. Če uživate, ne pozabite na like, ne se pozabite naročiti spodaj, hvala vam za vas support. Jaz pa grem zdaj tule. Reda. Tako. A bo sploh šlo vse noter? Ja, bo. Ali pa bo mogoče ostalo tako 4000 litrov. Ne, vse bo šlo noter, ja. Torej, uradno je naše zaloge zmanjkal. Naše zaloge, ko smo jo mi imeli... Par 10000 litrov, tako 50-60000 litrov smo imeli mi zaloge. In zdaj se vidi, ko jih dejansko imamo zdaj drugega dela. Da nam ne znese tole. Vse skupaj, evo ga, uredo je. Dobar je. Okej. Vse je zgodil, glavni, vse živali so preskrbljene, zdaj le vsaj za 2-3 mesece naprej. Tako čisto iskreno imam občutek, da bom jaz mogel kar veliko vsota tamle nakositi, ampak to pustimo za zdaj, gremo mi spat. Zbudimo jutri, boljš bilo, če bi ob 6 na štimu. Ampak malo sem pozabil, dobar je, okej. Zdaj, na zadnje smo imeli malo meku 2 palete jajc. Danes se to ni naredil. Imamo, ooo, 7 pa še malo, lejte to, wow. Znači imamo 7 pa še malo, 8 palet. Zdaj to v mase kanoter v spredi v kiblo ne bo šlo, tako da bom jaz lepo dal v prkoljco. Naložil lepo v prkoljco, pa se vidimo, ko bomo šli prodajati. No, za tole, tole zele. Tole mora biti gnari, tole mora biti, če bo ene 30 čukov, bo to super. Ok, kam točno pa peljamo mi zdaj to počakiti, malo. O, supermarket, o, odpeljamo do tuša, da, do tuša, se mislim, da smo želani isto do tuša, tele pelali. Dobre, zdaj želim si, da bi lahko videl, koliko litrov imam jaz noter, ne, ampak to je zaenkrat nemogoč, zato ker bi rabo gurt, ne. Dobar je, se zgodi, gremo dalje. Gremo naprej. V vsakem primeru mislim, da bomo dost imeli.
za pokupiti iste zadeve. Ker kogar ste jaz kalkulirali, tako ali tako imamo še stare stvari za prodati. Edina stvar, ko jo bomo držali, je kosilnica. Tako da... Danes je cajde, naredimo mi... Prvo dejansko nadgradnjo. Dvomim, da sem že kar koli kupil na tati kmetiji. Mislim, da je to prva stvar, ko sem jo jaz kupil. Ker dubusn maseka, dubusn dojca iz druge kmetije. Od kolega. Od kolega, od soseda. To je dejansko prva nadgradnja. Wow! Okej, okay. Nisem si mislil, da bo trajal tak dolg, da prijemo do prve nadgradnje. Ampak se zgodi. Peredu, evo ga. Kul bugnarja, lepo Gregor, lepo Gregor, da, ajde. 80 jurjo, 80 jurjo, ajde, bo. Bo 80, a bo do 90 prišli. Malo prekratko 90, ajde. O, 90! 95 jurjo! Dobili smo 41,000 evrov za tole. Za hrano za njih. Porabimo mi nek 16 jurjo. A pa rečemo 20 maksimum, znači 20 jurjo profita imamo mi vse en. Kar se splača 100 na uro, mi bomo kar tak naprej šli, kar tak naprej delali. Tale profit je zdajle kar lepi. Ne bom lagal, tale profit zdajle mi je bil zelo všeč. Tako da gremo nazaj, pa bomo pa videli, kaj točno bomo prodali, pa kaj točno bomo še kupili. Torej, temne vzadi je tista kosilnica, tule je tale obračalnik, ko smo ga do zdaj imeli, tale farov obračalnik. Pa tule sipa zgrebljalnik, zdaj najdlej je vzel zgrebljalnik. Obračalnik je bil še dokaj vreden, ampak iskreno oboje dvoje gre. Bomo kupili nekaj novega, a bomo, mislim, da bomo mi ta prvič na 100 jurjih. Tako lahko tijo. Rabi bi še malo več trave mogoč, študiram, da bi kar tega lahko kupil. Tale travnik tule. Bi še lahko odvisno, ko ignare nam bo pol ostal. Ja, bomo videli. Bomo videli, koliko denarja nam bo ostalo. Kaj vse se bo dogajalo. Tule nek ugibam, da moram pripeljati tole. Da, evo ga. Ja, ok, bomo popravili, preštrihali na nov, prodali. Po 6 jurjo, tale pa, jurje 900, Dobre, 200, ja, 102 jurja, lejte to, 102 jurčka. To pa ni kar tak. Dobre, Masek, ti počaki tu. Jaz pa grem zelo do štarcune. Pogledat, pa točmo mi obavili zdaj, ne. Zdaj kupiti moramo zgrabljalnik pa obračalnik, večji. €500 razlike, nič cela 3 metra razlike. Pa 40, ko je več, enkrat več, ko je neca. A, pa kar tega direkt obavimo. Ne, tale bom, kuno ga bom kupil. Tegala, tale bo čisto redo. Vsaj dokler nimam okej več. Tale zgrabljalnik, zdaj imeli smo prej, ko je, ta je 4,7. Prej smo imeli tega, ko je bil 4,3, 4,7, skoraj malo malo, tale 8,4. Ajde, dajmo tega vzeti. To, pa rekel sem, da bi še eno kosilnico zramel. Imamo isto tato SIP diska 300 tako vzel, silver cuta. Za sprej. O, wow, ne, ta mi ni všeč. Kar ne bo navadna, ja, evo ga. Tako. In nam je ostal še 50 jurjev. To je nekaj tajega, s čimer smo začeli današnjo epizodo. No, tako da, mislim, da smo mi kar na dost pozitivnem placu stal, zaslužil 45 jurjo, kupil par stvari, prodal še par stvari, ne. Tako da iskreno je kar redu tole, no zdaj vam tole jaz domov pelu. Pošlo sploh tole,
To je pa res ena zadeva. Kujih malo pleca je pri teteli štrcu, ni jav. Ni nared za take velike zadeve, po moje. Povim, da bo šlo te... O, gre, super. Okej. Okay. Pičimo ga proti domu. Takle sem zdaj naredil, ko omnucu sam preklopimo spredi kosilnico, vzadi kosilnico, pa imamo tule zgrabljalnik. Zdaj pa caj, da gremo nazaj še po obračalnik. Vidite, ko vam jaz naredil, pa tule še moram enkrat pognojiti. Enkrat je živlo, če se ne motni, enkrat je bilo pognojen. O, dvakrat je že bilo, super. Pa mi še gnojiti ni več treba. Nulo, kako dal če pa naš slari? Slari je pa poln, slari bom pa prodajal, pa spet bomo zaslužili. Tako občutek manj, da v vsakem videu slari prodajam. Če se ga nabere, tuj, halo, sploh ne vem, a sem jim strava sploh kaj dal. Zdaj v zadnjem cajtu, ne, na nuli so strani. Takoj dobite, takoj dobite. Torej, zaslužili smo tak 9 jurju 400? Nekaj tajega, 9 jurju 400, 9 jurju 800, nekaj v tetim range noter, v glavnem zele še pelem zadnjo količino, no. Zadnje 200 evrov, malo več kot 200 evrov, 206, ja, dobra cena je. Trenutno, zelo dobra cena je, 104 evre na januar je sicer najvišja, november, december, januar, ja, dva meseca. Tak da, res je bila dobra cena, 10 jurjev smo dobili za tole, več kot 10 jurjev, halo. Bomba. Noro. Super je šlo tole, no, nisem si mislil, da bomo danes mi tujk veliko naredili, tujk veliko zaslužili, zdaj cajt in tako sem rekel, gledal sem naše krave, nekaj sem napazil, še nekaj bomo zaslužili. Jebi, to je to. Vidite, kaj je. Mi bomo prodali naše krave. Gleda ga, se bo še redil takle. Ne bo noben zmotil, v glavnem ti lahko kar ogasneš takle. Bomo takle na brzincu zrihtali, tako. Torej, dvojne imamo, zdaj bolj, v glavnem bolj pa hajfer. To bomo mi kar lepo vse, kar imamo prodali. Kako imamo to tih? Zakaj sem female v tuj kubavo? Evo ga, spet smo nekaj zaslužili, zraven zaslužili smo ko? 14, 5, 10, 11, 25 jurje. Super. Super, 25, čuko. Lepo v izdejo pa bolj... Kalf... Kalf male, evo ga, teteli bomo zdaj samo bavili. Velik. Ne 50, čeprav če bi jih 50 kupil. Sam 50 bo šlo ful trave, nijam jaz trenutno tuk trave. 50 jih glih ne bi kupil. Kupil bi jih ene... 30? 300 evrov je eden, nekaj še imamo zrem davku. Na kojih to pol prije, na... 350 evrov na enega. Pa prodamo ga lahko pol po jurja, to je 700 na enega, to je 21 jurju čistega dobička in to bomo mi naredili. Tako. 10 tavožen, torej še vse, pa 15 jurju smo še vse en mi od tega zaslužili. Kako fajn gre, zdaj novembra je, ne, naslednji mesec bo že sneg zapadl, mi moramo se spraviti kositi, halo. To ni v redu. To ni v redu, naše krave nimajo že skoraj neče več za jesno, imajo še za jutr, ne. Oziroma naši teleti. Tako ne vem, zakaj skozi krave govorim. Opa, Miki, kam pa ti? Tako da, glede na to, da imamo zdaj novo kosilnico, bo tole šlo veliko hitrej. Si jo jaz tudi vzel kar tako konkretno količino. Vsi ga imamo veliko. Ne bi smel spet ne tujk predolg trajati. Če jo znamemo, po moje bo isti caj trajal, pa bom naredil dost več. Tako da. Mislim, da smo s temle, ko smo mi tole kupili, kar zmagali. In čist iskreno, zakopane, bomo kar tule začeli. Tule lepo kroge okoli delali, tekle gor, zakopanje.
Imeli smo par težav z maso, kako lahko vidite, tule v spredi smo neki zamejali, ne? Ampak iskreno zdaj dela. To je važno. Tega smo zrihtali kar dosti hiter. Takoj, pač takoj, ko smo zrihtali vse zadeve, smo šli se tega zrihtati, tako da... A, gre, lej. Gre. Kar fajn je bilo tole, ker smo veliko hitre tole zrihtali, ko bi drgaš. Dobesedno enkrat hitre igre. Tako da se je kar splačal tole. Zdaj pa naš obračalnik. Lejte, cokak. Če bi on enkrat več, ne, kosilnico, zdaj kosimo 6 metrov s kosilnico, s temle mi obračamo skor 9 metrov. Prej smo obračali 3,7, zdaj obračamo 8,5, ali 8,7, nekaj od tega, v glavnem več kot enkrat več, skor 3-krat več. Tako da, definitivno gre hitrej, definitivno, sem vesel, da smo to naredili. Naslednja stvar, ko je pa kupimo, je pa tisle pole tamme. 75 jurjev še imam, lol. Mislim. Prej, ko slej bomo tudi kitajega obavljali, no se zdaj nam pa že kar fajn gre tule, a ne? Zdaj pa že lepo napredujemo. Zdaj tole je pa zadeva. Ko se bo po moje najbolj poznala. Prej smo imeli en mali zgrabljalnik. Ko sem ga v bistvu jaz tero gor pa dol skozi, da sem eno vrsto naredil. Pa bil je, mislim, da je bil tak 4,3 metre, tale je 9,7, v glavnem, okoli 10 metrov. In... Iskreno se kar pozna, zdaj ne bom... Dvomim, da je mu hodil gor pa dol. Pa naredil eno vrsto iz tega, ker ta je le dvojn. Pustimo podrobnosti. Ma dva kroga okoli, z obeh strani pobira, blablabla. On je eden, on bi naredil take minimalne vrste, ne. Za onim bi šel trikrat pa bi naredil isto vrsto kot s temle. Zato sem rekel, a veš ko, če že grem trikrat, je vse en, če grem krat. Mal večkrat, pa se sam enkrat z nakladavko zapelem. Pa sem tam pršparil neki cajta, ne. Zdaj s temle bomo pa mi lepo šli takle okoli nokoli. Naredil par špiralc, sploh govoriti več ne znam. Pa se pol lepo spet v krogu fural z našo nakladavko. Upam, da bomo tega dobili vsaj dve nakladavke. Čist iskreno bi kar fajn bilo vsaj dve nakladavke. Ne, kar kaj več bi nucal. Kar eno celo on po moje noter dal, če ne celo, kar obe dve. Okej. Tole bo šlo malo na knep. Definitivno sem bil veliko hitrej fertik, ko pa če bi še z onim delil, ne, ampak... Naše krave se nekaj še imajo, ne. Ne vem točno, ko je fora, za ko gres ni dost dobre za jih, ne. Malo jih bom pstil, ne bom jim pelil direkt noter, ne, ta gres pojejo ta prv. Gres jim efektivne zmejša. Pač rastejo, ja, ne bojo umrl. Ampak ne bojo pa pol tuj koredni. Če bi jih prodal po mejšim effectivnessu, ne, zato jim pol sam nafilaš hej, pa je to to. Glavno, in ti greš lepo tule noter. Za jutri je napovedan sneg. Jutri se bomo zbudili že v decembru, napovedan je sneg, tak da jaz zdajle pičim potetolo na kladavko, pa sam upam, da se vidimo zdajle za 3 polne. Temle pri našim puhalniku. Pa te spravimo vse do gor in da bi res imel pa spet malo zaloge, spet kot 3 polne, to je 48 litr, to je v redu. To je dosti za čez zimo, sploh zdaj, ko so tam mali, ne, ko smo jih prodali. Tako da bi mogli skozi. Takle, v nulo je šlo vse skozi, lejte. Šel sem po sredini gor. Pa tule sem skor nazaj, da sem le prišel direkt, v glavnem, če bi šlo tak naprej, o bože mi, pa bi dejansko mi lahko dobili 3. Mi bi dejansko pa lahko 3 dobili, če ne, še kako več. Vzel sem si dosti veliko zalogo, včasih sem še šel malo levo, nazadnje, ko sem šel tam levo, sem meni dobil
3 pa pol, 3 pa 3 četrtnike, tajega. Zanim, Zenan gre kar v redu, no. Tule bom naredil krog, po možnosti, ko bom pršel nazaj, tja gor bo že polna. Ja, ga smo že na zadnjih 5%. Tako. Mi bomo dobili 3. Mi bomo dobili 3, mogoče dobimo 4. Vidite, da sem šel okoli in okoli, čist ja do ceste, tukaj čist do ceste, dol v glavnem. Ne vem, če sem že kdaj tujk ornk nakosil z... Pač ponavadi se ne potegne, ne vem, 3-4 črte gor dol, to je bilo to, ker je bilo za tisto količino še to dost. Ne? Je druga pa ne vem, a je kaj uporabim ga v used machinery? Ničesar. Wow! Ničesar v used machinery-o. Okej. Okay. Tole je bilo pa zdaj, kar sem pričakval, vsaj kak traktor ne. To je res naslednja stvar, ko bi jo nucel mogoče, da bi jel dojica ali pa štoreta zamejal. Okej, okay, tega la... Sem prišel do konca, zdaj imam še tudi dve vrste, pa še 24%. To ni šans, da ne bojo 4 leta to. Wow. Ok, v redu je. Hej, super. Super. 88%. To, kar bom še tudi pobral zdaj do tjale, pa grem kar kip na... Več kot 4 leta. Kaj je to? 4, 40. 40, da ne, 64, to už bilo. To je pa že kar v redu količina. 64 pa še nekaj zrem, ne mene, 65 tavžnih litrov bomo imeli po moje, če se nisem kaj uštel z mojimi kalkulacijami, kar je čist možno, da bi se, ne? Nek tam okoli 65 tavžnih litrov bi mogli na koncu vse skup dobiti. Sem se mislil na začetku zajabavati, no jo, zdaj bomo pa še eno celo dobili. Dobre, ena cela res ni, ne, ampak 50%! 53% pa je! Kolik imamo mi od tega? Ajde, zdaj da vidim, kolik imamo mi tega. Veš, da sem se uštel. Sam 3 sem kipnul od. Jaz mislim, da sem 4. 3 sem tega rekel, 48, slabe 50, ne, aj, dobro je, 56 jih bo noter. Kva me je zmatral tole zele, jaz mislim, da smo 4 pelali, Dobre, pa dobro je, dost je vsega. Tak da, zaslužili bomo dost, no zaslužili. Nakosili smo dost, za naše krave pa to, mislim za telete ta male, strašno je. Več pa dost. Glede po možnosti, glede na to, da je že vse tule ušlihtan. Da je že bilo pognojen pa vse, bi se znal narediti, da bi šli prej, ko slej gnoji. Prodajati spet. Možnost je en mesec po dosti visoka cena. Takle novembra vidim, da je dosti, ampak mislim, da je tam januar, februar najvišja cena za gnoj. Mislim, da gre nek v korelaciji z gnojišnico. Tako da kar gre, naj se bo. Lepo nam gre naši kmetiji, tema je, noč je, jaz bom šel zdaj spat, ob 8, ja, jutri se je treba malo stati. Tako da če ste uživali, se vete, upam, da nisi pozabili na like, upam, da nisi pozabili naročiti, spodi 350 likeov za naslednjo epizodo. Jaz se vidim v naslednjem videu. Adio!